Voilà. Lepo pozdravljeni v novem podkastu. Prejšnjič sva z Romanom tematizirala feminizem ob dnevu žena, danes pa je materinski dan in zato sva se odločila, da posnameva današnji podkast ravno na to temo, torej o materinstvu. Najprej pa se moram zahvaliti vsem, ki ste že podprli najne podkaste z donacijo in omogočili njihovo nadaljevanje, saj gre v pripravo teh vsebin res ogromno časa. Naj vas spomnim, da vas do konca marca, še nekaj dni imate torej na voljo, ob donaciji minimalno 15 evrov čaka še posebna zahvala. Vsi, ki boste donirali torej 15 evrov oziroma vsaj 15 evrov do konca marca, dobite v zahvalo Romanovo knjigo Prvi spol s podpisom in posvetilom. Donirate lahko preko PayPala ali platforme Ko-fi. Obe povezavi za donacijo imate spodaj v opisu tega videa, kjer so tudi navodila, kako sporočiti svoj naslov za pošiljanje knjige. Če so vam podcasti všeč, polajkajte tale video in se naročite na ta kanal, lahko pa nama namignete tudi kakšno idejo za prihodnji podcast. Roman, zdi se mi, da si zaradi svojega teoretskega opusa tako rekoč naravnost poklican, da govoriš na temo materinstva. Ne nazadnje si bil celo med evidentno cenzuro, ki traja že 10 let, povabljen na RTV, ne sicer neposredno v studio, pač pa so te intervjuvali. In tam so se trije, lahko jim rečemo, eminentni strokovnjaki ukvarjali ravno s tvojimi izjavami oziroma pogledi na cankarjansko mater. To je bilo marca leta 2014. Kako to? Ta cenzura me spotika tam od leta 2011, ko sem imel svojo kampanjo za takratni novi družinski zakonik. Sesuval sem ga kot levičar. Mislim, da se je moja kampanja takrat 2012, potem je bil referendum, imenovala za pravilno razrešitev Edipovega kompleksa, ne. Bil sem proti posvojitvam v istospolno partnersko skupnost in to kot levičar. Skozi psihoanalizo sem vse elaboriral, argumentiral, zakaj rabi otrok moškega očeta in žensko mamo, torej zato, da razreši Edipov kompleks, pa tako naprej, razvije moralno razsodnost in od takrat naprej mislim, nimam dostopa do RTV-ja, kljub temu, da sem bil pred 15 leti kar pogosto gost, pred 20 gost v številnih oddajah RTV-ja, potem pa nič, ne. Ampak 2014 se je pa nekdo pogumil in me ravno na to mojo temo, namreč o cankarjanski materi, sem jaz kar precej pisal, polemiziral in sem trdil pač, da se cankarjanska mati v Sloveniji prelevi oziroma se je prelevila v nek negativni lik, da uničuje svoje sinove, predvsem sinove oziroma otroke in da je za to kriv feminizem. In zdaj ta feminizem naj bi bil nek mainstream levice, ki obvladuje RTV in tam so tako rekoč še vse, ne čisto vse. Ampak večina žensk je profeminističnih, imajo neke lojalne kolege, ampak ta nek voditelj, mislim, da so celo štirje bili v tistem studiu, ki so me obdelovali, trije so neposredno komentirali, kar sem jaz povedal, ampak nisem pa smel biti v studiu. Želel sem pač izpostaviti, da se bije vojna med slovenskimi normalnimi ženskami, ki praznujejo materinski dan in temi profeministkami, ki so ukradle dan žena in si ga prisvojile za nek feministični praznik, tako rekoč normalne ženske nimajo svojega praznika, ok, imajo ga matere, ampak neke normalne ženske dan danes tega dneva žena ne morejo niti praznovati na tak način, ker se feministke na ta dan borijo za enakost spolov, pa enakovrednost, enakopravnost, ne vem kakšne nebuloze še. Materinski dan je pa potem ekskluzivna domena mamic, ne, mater, izvisijo pa recimo ženske, ki še nimajo otrok ali pa ki niso mamice, ne. To se meni zdi malo nepravično, ne. Dan žena je dan feminizma,
Materinski dan je pa pač ta feminilnost, ženska, ki ima neko afiniteto do otrok, si želi otroke, potem postane mamica in potem se ta dan nekako praznuje in je nekako tradicionalen, konzervativen na nek način. Mogoče celo feminizmu ni všeč, ker feministke bi rade, da ženska ne daje otroka, pa skrb za otroke, materinstvo, dojenje, porodniški dopust ne daje to na prvo mesto. Svoj čas so se še borile te feministke slovenske, da bi se en mesec porodniškega dopusta mladih mamic prenesel na očete, upeljale so mlado neko novo očetovstvo. Te stvari se meni ne zdijo prav, no? Tako da je pa spodobi se, da če se delala podcast na dan žena, da ga tudi na materinski dan, torej 25. marec. Ja, ko sem malo brskala po spletu, sem zasledila, da si Roman v resnici dejansko prav ti največ povedal o cankarjanski materi. Tudi v knjigi Prvi spol omenjaš cankarjansko mater. No, knjigo imam zdaj pred sabo in tole sem ujela, te bom kar citirala. Fenomen sedanje slovenske cankarjanske matere, ki je drugačna, kot je bila v Cankarjevem času, je, da pohoto sublimirajo skozi nesebično materinstvo. Na ta način te, take matere, uničujejo svoje otroke, predvsem sinove, ki jih prelevijo v nekakšne nadomestne može. Može pa po drugi strani ignorirajo oziroma jih seksualno zanemarjajo. Mnoge ženske, ne pa vse, postanejo z leti aseksualne. Izhodu nekakšno poduhovljenost jim ne uide. Vidi se, da se problemov vezanih na družbo lotevaš ravno skozi psihoanalizo. Ne nazadnje pa si tudi magister sociologije kulture. A bi k temu citatu še kaj dodal? Ja. Tukaj spet divja ta vojna za interpretacijo na področju sociologije spolov. Jaz sem to precej študiral, tako rekoč sem drugič magistriral iz sociologije spolov oziroma ideologije spola, skrbi za zdravo telo, sicer bolj v navezavi s športom, ne, skrb za zdravo telo, športajte se pa tako naprej. In tele, v tele prvi spol, ki omenjaš, vem, da sem o tem pisal, in tale sem najdel to poglavje, ključno poglavje sem si zapisal, Freud, dva spola in njegova psihoanaliza. Nekaj oklepajev je vmes. Ne? In dejansko sem pač izpostavil, da ta slovenski fenomen, mi bi mogli imeti sociologijo cankarjanske matere, ne? Sociologijo materinovanja v Sloveniji, ker v Sloveniji je na prvem mestu Devica Marija celo pred Kristusom in Bogom. Ne? Ta mama falična, teta Pehta, ji lahko tudi rečemo, ne? Če imamo bedanca, ki je tam izgnan iz družine, ki ga tam kekec kastrira, Rožle se ga sicer boji, ampak potem imamo pa še to teto Pehto, ne? Ta je pa tudi neka falična emancipiranka, mislim, zdaj govorim skozi neko simboliko, ampak simboliko v tem nekem pravličnem smislu, ne, ne freudovskem, ampak literarnem. Ne? In Josip van Dot, recimo, je idealno predstavil ven iz nezavednega je dal to arhetipsko slovensko neko paradigmo družine, upeljal je kastriranega očeta, dva sinova, en je prepotenten kekec, drug je Luli Buc Rožle, nek breku zgubljenec, oba na nek način rabita terapijo, ko zrasteta. Tale bedanc ima še neko libidinalno terapevtko, ne, sicer tam mojco, ne, malo na pedofilijo tam nakazano, ampak tiste ljubica od tega iz družine izgnanega očeta. Ne. Aseksualna teta Pehta je pa tudi fenomen in ta cankarjanska mati je sociološki fenomen. In mi se zdaj tle kregamo, jaz sem v tej knjigi dejansko napadel feminizem, sesuvam feminizem in tudi govorim o tej cankarjanski materi, ki bi morala v bistvu zobe stiska tam pa tam, ne? Pa
požre tisto kupico dreka, ki ga življenje naserje, če sem vulgaren, ali pa mož, pa otroci, ne, vsa je zgarana. Pri nam se ponovat take ženske ločijo, postanejo emancipirane, moža naženejo ven z družine in potem sama nesebično vzgaja tiste dva otroka, enega ali pa tri, tri že težko, da se loč, no, z dvema pa se že ločujejo, ne, zato, ker gre na živce tist mož, ki naj bi tam neki bil v tisti družini, ne. In pol vsta libido, ne, se pravi vso to življenjsko energijo, čustveno energijo, v ožem smislu je libido tudi strast seksualna, ampak libido je sicer abstraktna življenjska energija, ki jo mamice kurijo tudi za materinovanje, ne. Ampak če želi mama biti dovolj dobra mama, ne, ne preveč dobra, ne, ampak Branko Gradišnik pravi še kar dobra mama, ali pa Vini, kot je govoril o good enough mother, ne, dovolj dobri materi, ki je idealna za otroke. Ampak ta dovolj dobra mama mora dati delček svoje te čustvene energije, življenjske, tudi možu. Ne. Polovico naj dobi mož, polovico pa otroci. Pri nem pa ta cankarjanska mati, ne, slovenska emancipiranka, ločenka, tudi če se ne ločijo, ne, vso energijo dobijo otroc, ne. Ampak to ni za otroke dober, ker jih prežge s svojimi čustvi. Preveč je posesivna, otroci lahko dobijo astmo, ne. Astma je v domeni, bi rekel, posesivne mame, ker preveč nerga, preveč slabo mamo mora korigirati dovolj dober oče, mora biti prisoten. Tako da te zadeve so spolske, ne, ker vse pokasira otrok, ne, pa še za nameček ta ženska postane aseksualna, ne, mislim, kar je tudi spolsko, ne, aseksualna biti, ženska mora biti čustveno seksualno potešena, ali se pa pojavi tam na nek način poduhovi, ne, postane poduhovljena in vse te kombinacije niso dobre za razvoj duševnosti otrok. Tako da nastanejo problemi, otroci se uničujejo s temi cankarjanskimi aseksualkami ali pa poduhovljenimi ženskami, ki pol tam neke energije išijo, neko ezoteriko, vse so zblojene, v resnici pa same neke probleme z lastnim očetom. Ne. Potem največkrat sin postane nadomestni mož in postane neka žrtva te svoje mamice emancipirane, ne, ki se tudi zapusti, ne, se zredi, še svojih tem nekih radosti ne počne sama sabo, še ljubimca nima, ne, in potem, jaz sem priča takim primerom, ko pridejo k meni obupani očetje, prepoved približevanja, so imeli par mesecev ali pa leta, in potem hočejo rehabilitirati, pa mi pripeljejo, ne vem, hčerko, staro 20 let, ali pa sina 15 let, oba dva z isto žensko, ki je čist se zanemarila, pognala je moža iz družine, ker je zgubil službo, živela te pa ne bom, ne, se pravi simbolno kastriranga, te pa ne maram, in potem so te otroci pri 20 letih, ali pa pri 15 že, ne, že pri 15 na antidepresivih. E, to naredi ta cankarjanska mati, ki je kar preko skor da mainstream, ne, ali pa tam je znatno prisotna, ni pa ravno mainstream. Tok za začetek. Preden preideva na materinstvo oziroma materinovanje, sedajva še za trenutek pomuditi pri cankarjanski materi. Poglejva, kaj drugi govorijo na to temo. Na forumu Medovrnet se je že kar nekaj časa nazaj, spomladi leta 2008, v starševskem čveku razvila debata na temo Cankarjanska mati se prepoznate v opisu. Nekdo, ki se je poimenoval kot definicija, je o cankarjanski materi zapisal, ga bom kar citirala. V bistvu gre za žensko, ki se žrtvuje za otroke do meje skrajnosti. Uživa v svojem žrtvovanju in pestuje svojo bridkost. Ne bi prenesla tega, da ostane brez tistih, ki so od nje odvisni. Sinovi takšnih mater so, tako ali tako mamini sineki, ki mislijo, da so tako hudega žrtvovanja tudi vredni in težko vzpostavijo pravo zvezo z žensko, ker se nobena zanje ne bo tako žrtvovala in odrekla. Ja, tole bi rekel,
Ma genialno tole obesedil, tako še literarno spiljeno, bi rekel, to je sodi v kako knjigo, ne, o kakšnem Ivanu Cankarju. Ne. Ivan Cankar, to je, bi rekel, bad guy, ne. To ni pozitiven lik. Meni se para srce, da tega Cankarja kujemo v zvezde. Vse je dober literat, ampak človek je bil toliko pokvarjen, ne, pa ne zaradi mame, ampak njegov fotr, ne vem, zbežil, se je ocelil, tja v neko Bosno je šel. Ne. In potem ta cankarjanska mati, ne, v tistem času, 100-150 let nazaj, so bile te mame, so se trudile za te svoje otroke, da bi prišli ali pa da bi jih kruhu spravile, mogoče doštudirale, torej pomagale pri študiju. In Cankar je lepo to nekako sprejel ali pa je silil skodelico kave, mama se je razdala za njega, ampak tip je postal pokvarjen. Ne? To se v Sloveniji ne govori. Ampak če je tale film bil in je bil dokaj korektno predstavljen od Cankarju, ni bilo transparentno tam pokazano, ampak tip je zapelil eno žensko, ki je imela 15-letno hčerko in on je seksal z mamo, potem pa se še hčerko. In hčerka, ko je zanosila, jo je pustil ali celo, ne vem, zbrcal, tako da je splavila. In potem se je ocelil, mislim, da zdaj je bilo to na Dunaju, ne vem, ampak tip je bil pokvarjen. Cankarjeva mama ni tukaj bad guy, ne, ampak je Ivan Cankar pokvarjeni tip, ki je tak postal ne zaradi mame, ampak zato, ker je popihal, zgasnil z družine njegov oče. In tip ni razrešil Edipovega kompleksa. Ne. Mi ga kujemo v zvezda tako kot enega Preširna, ki je bil tudi pokvarjen, ko kvarjaj tam neko 13-letnico Ano Jelovše, ki je zalezoval, ki je bila 13 let stara, zaplodi otroka pri 15-ih. Ne. Mislim to, jaz si tako mislim, kljub temu, da so bili drugi časi, da vendarle obstaja neka razsodna moč, moralna razsodnost tudi ljudi ali pa moških pred 100, 200, 300, 500 leti. Se so bili neki trubaduri, so bili moralni ljudje. In zdaj te naši literarni junaki, nekih kujemo v zvezde, so bili pa v resnici moralno pokvarjeni. Ampak ok, v Cankarjevem času je ta njegova mama bila pozitivni lik. Ne. Sociologija zdajšnje cankarjanske matere, ne, je pa pač taka, da je pa bad guy ali pa bad woman, pa ta njegova mama, ki se za vsako ceno bi se znebila tega svojega oplojevalca, očeta svojih otrok, ali ga pa sistem kastrira. Ne. In če so otroci deležni kastriranega ali pa odsotnega očeta, potem je z otroci problem. S puncami, ženskami na svoj način, fantje so pa zaznamovani na svoj način. Ne? Predvsem na ta način, da zgubijo moralno razsodnost. Ne? In potem ima Slovenija problem z nekimi patološkimi narcisi, ki jih naredi mama, razvajenci in oboji nimajo močnega nadjaza, nimajo moralne razsodnosti. Ne? In to je rak rana slovenske družbe, še posebej v desetletjih, ki bodo sledili. Ne, tek se zdaj rojevajo, ko se starši za vsako figo ločijo, ko ti ženska, ki je emancipirana, napodi tistega svojega, kaj pa vem, oplojevalca, kako mu naj rečem, copatastega deca, ali ga tem kastrira, ga kaznuje, ima več denarja, o čemer vedno govorim, pa tisočkrat sem to izpostavil, ne, ker namreč emancipiranke simbolno kastrirajo te svoje očete, torej oplojevalce, očete svojih otrok, otroci ne razrešajo Oedipa, ne, in potem simbolna kastracija onemogoči fantom predvsem, deklica na svoj način, fantom, da ne razvijajo močnega moralnega razsojenja. Tisočkrat sem to povedal, sorry, ker se tukaj ponavljam, želim pa povedati pač, da se je zdaj paradigma spremenila. Nekoč je bil sin bad guy, mama pa good guy, pa good woman, zdaj pa obratno, pa mama bad guy. Cankarjanska mama je bad guy. Ne? Žrtev nje je pa sin, nadomestni mož, ki ga razvaja, ki ga pogojno ljubi, ki se z njim baha pred drugimi in tirja od njega uspehe. In potem pride tak tip v odraslost, poln depresivnih nekih
občutkov, pa nima samozavesti, samo aplavz, svoj žaromet, uspehi ga delajo srečnega. In to naredi mama, ki ni pustila, da bi preveč slabo verzijo mame korigiral dovolj dober oče, ne, ki je prisoten. Ne. Skratka, to so kar sociološke teme, ne. Zdaj jaz kot psihoanalitik oziroma psihoanalitično razmišljujoč sociolog kulture, to jaz opažam. Ne. Ampak to je grešno opažati. Ne. Pred mano, mislim, ta definicija, meni se carska zdi, super je tole zapisano. Lahko še kaj poveš na to temo. Še nadaljujem s tem pronicljivim zapisom. Ne. Ta dotični o cankarjanski materi še zapiše, da, ga bom spet citirala, simbolizira mater, ki si trga od ust in daje otroku ter pričakuje hvaležnost. Pojav je dokaj pogost pri osebah, ki so relativno depresivne in ki si najdejo mesto v družbi s skrbjo za druge, vendar s poročilom žrtvujem se zate. Te osebe zanikajo svoje potrebe in želje, svoje življenje in usodo nekako generirajo tako, da ostanejo na cedilu. Poenostavljeno povedano, gre za nepresežene odnose aktivne odvisnosti. Tako odvisen človek potrebuje nekoga, ki je nebogljen, potreben pomoči. Konec citata. A se strinjaš z razmišljanjem tega anonimneža spleta? Ja. Klasično dobro, mislim, odlično je tole zapopadel dotični, jaz bom rekel, tale ni od včeraj, ta šteka stvari, jaz bi mogoče dodal, da se te matere, ne, cankarjanske ženske, mislim, da tudi uporablja izraz, ne, da terapirajo samo sebe znotraj skrbi za svoje otroke, ne. Ona tam zganja nek sadomazohizem, predvsem mazohizem na sebi, zdaj, če je še tam mož, ki ga ni napodila, ne, oplojevalec, potem se sadistično izživlja z neko pasivno agresivnostjo, se izživlja nad njim in v bistvu se zdravi, se terapira, ne, daje si duška v lastni mazohizmu, mislim, to je patologija, to je njen oče že nekaj napačno naredil v vzgojen, v gor spravljanju te svoje hčerke. Nekaj disfunkcionalnega je moglo biti v primarni družini te emancipiranke, te ločenke, ali pa, mislim, ločenka. Sej lahko, da so torej starši formalno še vedno skupaj, ampak cankarjanska mati je izredno hladna do svojega moža. To seks je nočna mora, v seksu se čuti ponižano, premagano, ne zna uživati, raje se samo zadovoljuje, kot da bi seksala z možem, ga tudi seksom kaznuje, tako da mu ne da, pa tako naprej. Ne? In potem sina uporablja za nadomestnega moža, ki je tako rekoč žrtev. Ne? Žrtvujem se zate in tudi nabija krivdo in pol ta sin mora pa mamici izpolnjevati vse te želje. Ne, to je patologija, ne, tako da meni ni prav prijetno gledati te paradigme in če bi se s kritično mislijo v kakšni intelekti na radiju ali pa kakšen studio ob 17. ali pa neki okrogli mizi na nacionalni televiziji, mogoče panoptikum, ne, intelektualni oddaji ali pa v Studio City, da če bi se razpravljalo o cankarjanski materi na tudi ta negativen način, da bi se izpostavilo, da feminizem kot ideologija torej tirja tako rekoč pahne ženske v idejo, da naj bodo, ne, takšne, kot si feministke predstavljajo, da je to ok, ne, ampak ravno to za njih ok, je cankarjanska mati, ki je negativni lik. Bad guy, kot sem prej rekel. Skratka, sociologija nacionalnega karaktera se lahko skozi cankarjansko mamo fajn dodela. Ne? Sam to je potrebno spustiti v eter, javno tem razpravljati. Feminizem pa tega ne dovoli. Ja, če se za hip še malo zadržim pri dotičnem razpravljavcu, naj še rečem, da je na koncu svojega ekspozeja iz cankarjanske matere prešel, tako kot si že prej omenil, na cankarjansko žensko in zapisal.
Cankarjanska ženska je ponosna na to, da lahko vleče in hkrati tudi poriva cel družinski voz, na katerega si je že zdavnaj naprtila tudi dnino. Če si sposodim izraz od nedavno preminulega psihologa, mislim, da ima tukaj v mislih leta 2007 preminulega psihiatra Janeza Ruglja, naj nadaljujem, se medtem njen pezdetek ali ukvarja z blazno pomembnimi posli, ukvarja s politiko po gostilnah ali pa ne sme zamuditi nobene tekme. Samoumevno je tudi, da ob vseh teh pezdetkovih prioritetah zmanjka časa tudi za zakonske dolžnosti. Nemalokrat se zgodi, da se zaradi tega cankarjanska ženska preveč naveže na svojega sina, ki na to vse življenje divja naokoli s krivdo, da je zavrnil posesivno skodelico kave. Konec citata. Zelo literarno, prefinjeno, kot da bi kak dejansko pisatelj to pisal, dobro izluščeno. Ravno ta, prej sem že omenil, pasivna agresivnost, ki jo svojo trpečostjo naslavlja na eventuelnega moškega, ki se hiter pol zapije, ne? Rugi mu je dal ime pezdetek ali pa copata. Jaz včas rečem luli buc ali pa softiči so pa tudi ratajo. No? Mal pomehkuženi te neki moški, simbolno kastrirani, ne zna po misu dart ali pa noče, ali pa, ne vem, ima v mislih boljše imeti tam neko pomirjeno žensko kot ogen v strehi in potem v navalu neke opitosti, ne, ker taki moški se hiter opijejo, zapijejo ali pa tam se predajo Euroligi ob torkih, sredah in četrtkih, ne, skozi gledati šport. In pa se tudi te neke nastavljavke pojavijo oziroma ne, se tudi mogoče v resignirani tej aseksualni fazi, ko mu ženska po 2, 3, 5 mesecev, pol leta, eno leto, 2, 3, 5 let ne da, ne, ne da, ko ima žuljave roke od teh ročnih spretnosti in potem se spozabi v veselem decembru in navali narode na sodelovko ali pa kakšno ločenko ali pa mlado vdovo, karkoli, ne. In potem so tukaj ljubice, ki so tako rekoč libidinalne terapevtke za dušo in telo, kot jaz rečem tam na odru, razočarana gospodinja pri seksologu, in imajo tudi svojo funkcijo. Zdaj tisti mal več, z mal več denarja grejo pa celo na prostitutke, ne, ki imajo zopet na nek način terapevtsko vlogo, ne. Moškim se ne zmeša, od žalosti, od absurdov, ki prenaša tisto emancipiranko aseksualno, ki ga seksom oziroma aseksualnostjo kaznuje in potem gre na prostitutke, ne, ki mu dvignejo nivo prijetnosti življenja in zaradi njih se da preživeti. Tako da prostitutke nimajo tako spodletele vloge, kot si mnogi mogoče na desni ali pa cerkev mislijo. Ne. Jaz bi rekel, precej več moških bi umrlo, če ne bi varalo, odmrlo od bede, od žalosti, ali pa če ne bi hodilo na prostitutke. Ne. Se, to je paradoksalna teza, ampak sorry, tako to je in če bo kdo to povedal, izpostavil, sem pač jaz ta tisti, ki more tole povedati. Ne. Ker ta simbolna kastracija, ki se vrši kar konstantno in sistemsko s tem izenačevanjem spolov, ki je pricurljalo, torej prodrlo v družino, ta je izredno navarna za nacijo. Torej, predvsem zaradi tega, ker so otroci zaznamovani, otrok ne sme imeti simbolno kastriranega očeta. Te cankarjanske emancipiranke pa skozi simbolno kastracijo, ne, vulgarno rečeno, zjebejo svoje lastne otroke. In kadar jaz terapiram, recimo, pare, če ženska zaupa mojemu znanju, jaz razložim, da če ne bo zobo stiskala, če ne bo rehabilitirala svojega moža, oplojevalca, če ne bo spoznala, da jaz od lastnega fotra projecira na svojega moža, da bo na tak način zaznamovala svoje otroke, predvsem sinove, in jih vabi tudi v svojo posteljo, da sladko spita celo noč, mož smrči in smrdi tam v kabinetu ali pa v dnevni, in to strašansko se suva bodočega generacije moških. Ne, sinov, ki bodo zrasli, prišli v odraslost, ne bodo imeli testosteronskosti, ne bodo imeli
ega, ta pravega, bodo zaznamovani, bili na nek način depresivni, po drugi strani pa brez nadjaza, brez identitete, brez ega, no, kot sem rekel. Tako da, ko ženskam to razložim, jih pa zna to zadeti, ne, in potem, če se redno takole tu in tam, bom rekel, redno tu in tam, vsaj eno obdobje, oglašajo k meni redno, enkrat na 14 dni, recimo 2-3 mesece, potem jih skompatibiliziram in se vidi, torej spoznajo, da je treba dva koraka nazaj stopiti in ne se za prazen nič ločevati. Ker na ta način ločeni starši zaznamujejo svoje otroke za celo življenje. Ne? Potem vidijo na stara leta, da so oni krivi, da so njihovi otroci razvaline. Ne? Tako da ne svetujem kar ločitev, ampak za te otroke se je treba potruditi, ne? Včasih se pa ne da. Včasih pa ljudje lahko od žalosti umrejo, če trpijo še naprej nekega agresivnega tipa, ki noče na terapijo, na svetovanje in je za otroka boljše, da se, ne vem, mlade ženske ločijo. To je težko vedeti namreč. Ne? Ja, ko sem nedavno prskala po tako imenovanih spominih na Facebooku, sem ujela tole tvojo misel, ki jo je izluščil nek tvoj prijatelj. Takole te je citiral. Problematični nismo zapečkari, pač pa kronični popotniki, tisti, ki kar ne morejo biti doma. Kronično beganje od doma ima infantilno jedro. Gre za nezavedno simbolno iskanje nekoč kronično odsotne mame, ki se je otroku zgodila nekoč v otroštvu. Zavest pač nič ne ve o tem. Konec citata. Dejansko gre za čisto tvojo, dalo bi se reči, vodebovsko misel. Kaj si želel poudariti z njo? Bom jaz rekel, tudi jaz sem nek zapečkar, ne, ki je nekoč kot dete čakal mamico, da je prišla iz službe in vedno je prišla in doma sem jo pričakal in sem jaz izredno rad doma. Dopusti tako, mi niti ne pašejo, ne, ampak ok, grem tudi rad na dopust, najbolj uživam takole v svoji pisarni doma. Ne. Obstaja pa Tomo Križnar, ne. Jaz sem, ne vem, 20 let nazaj rekel, je šel tam v tist Darfur neko vodo, tiste, ne vem, nube, kaj so že nube. Vsega fino skenirajo tam, citirajo Radio Gaga, tudi mene. No, Tomo Križnar pa verjetno beži pred lastno mamo ali pa išče dobro mamo v tuji državi, ker mama je simbol. Mame je Slovenija, država in nekdo, ki je kronični vandrovček, popotnik, ne vem, iše mamo ali pa beži pred mamo v tuje države. Mislim, to sem imel kar nekaj takih, rekel, pacijentov, ne, ki so bežali na koncu sveta pred lastno mamo. Kar ni slabo, ampak pravim, nekateri so vandrovčki, kronični turisti. Te so iskali mamo celo otroštvo, ker je delala kariero oziroma ni bilo. Potem za vsakim vogalom je gledal, kje bo. Dlje, ki je šel, večjo iluzijo imel, da bo mamo najdel. Ne? In ta simbolni kontekst, ki se ponavlja pač v odraslosti, nastane v otroštvu. Ne? Zapravo, tako kot zapečka nastane v otroštvu, tako tudi te vandročki, turisti, kronični, popotniki, ali pa eden je šel. Zanimivi so te, ki imajo afiniteto iti v vesolje, recimo astronauti, ali pa tam je bil en, ne vem kaj je že bil, ki je šel z nekim balonom v stratosfero in jaz sem napisal tekst za večer, ko so mi še pustili objavljati, se pravi, to je bilo pred družinskim zakonikom prvim, ne, sem imel najbolj brane kolumne, sem rekel, le kaj je iskal ta Baumgartner, kaj je že bil nek avstrijec, in je potem skočil tam iz roba vesolja nazaj na zemljo. Pa kaj hodiča, tam mamo išče šalka. Ne? Ali pa naši slovenski kronični popotniki v Davlagiri, Humar, pa ne vem, na K2, pa na Mont Everest, Mont Blanc, dol v Peru, tiste Ande, to grejo, mame ne vte dol najdel, ne? Ko skozi kronično mamo iščejo. Ne? Pridejo slovenski planinci, ne? Tudi naši zasavja so šli tam nekam dol v Albanijo, ne, in tisti Albanci so rekli, ko ste pa prišli, se pa nam je revščina, ne, nič nimamo tukaj. Smo prišli na Unolo goro,
Pa oni Albanci tam razlagajo, da na tisti gori tam gor ni nič, edna še že bil gor, ni zaklada, ni nič, sam kamen, še živali ni. Ne? In niso mogli Albanci stuhtati logike, kaj naše Slovence vlečo tiste gore v kup kamna na 2000 metrov. Same skale, nič, ni žive duše, ni razgleda, sama megla, umparinejo gor. Ja, mame ne v to gor najde, ne? Tudi Humar, ki je bil še živ, se ne kolega, mame ni v Himalaji, pa je debelo gledal. Ne? Če bi me poslušal, pa se terapiral, bi on še živ bil. Skratka, to so te teoretske psihoanalitične špekulacije, ne? Se jih ne da nikakor dokazati, ampak mislim, kdo drug bo to izpostavil, če ne jaz. Ne? Ampak jaz lahko pa še celo zgodbo povem, pač ta oralna mama, ne? Pa analna mama, falična, oedipalna mama. Ne? To so mame doživete v teh treh fazah psihoseksualnega razvoja. Vsaka od teh faz ima svoja simbolno nasledstvo. Ne? Se pravi, v oralni fazi se more zgoditi varen tip navezanosti. Ne? Če zdaj preklopim enega Johna Bowlbyja, pa Mary Ainsworth. Ne? Ko sem jaz to bral, ne vem, 20 let nazaj, sem rekel, vidi. So neko tala dva pa štekata. Jaz sploh nisem vedel, da kakaj avtoritete sta. Jaz sem Freuda imel v mezincu, ne? In pol Freud dejansko ni govoril o varni navezanosti, pa nevarni. Ne? Ene tri tipe nevarne navezanosti. En je izogibajoč, ne? Ko se otrok kar izogiba, ker je toliko nevarna, da se izogiba. Pol je avoiding attachment, ne, angliško, pol je ambivalenten, se pravi, mal ja mamica, mal ne mamice, ne, in pol je mal veselke mami, mal je jezna mamico, ambivalenten odnos do mamice v tej oralni fazi, pozneje tudi v analni, ne, ko je treba tist drek mamici dati v kahlco, mamice pa ni, ne, pa tisto kilo dreka šparaš, da bo mami prišla, mamice pa ni, ne. Zdaj, noben to ne šteka čist, ne? Ampak te pofreudovski psihoanalitiki, ne? Ravno s Johnem Bowlbyjem, so to raziskovali, pa Mary Ainsworth, ne? Dezorientiran tip navezanosti, ne? Ko je otrok sploh ne ve, ker ni mamice, skozi neko kariero dela. Ne? Pol je totalno dezorientiran, zbegan, ne ve kako pa kaj. In pa imajo razne pol, te, ki so pol še snemali, recimo, ok, če zdaj še Anna Freud se je z otroci ukvarjala, pa Melanie Klein, ne? Pa Donald Winnicott, učenec Melanie Klein, najboljša mama vseh mam, pa je bil moški, pediater. Ne? Ne, to so vse povedali, good enough mother, ne? Se pravi, navezanost na mama, kaka mora biti. Ne? Potem so začeli pa z videorekorderji vse to snemati, ne? In so prišli strahotnih ugotovitev, ampak niso pa znali pa to tako povedati, kot recimo jaz razlagam, da bi morali. Ne? Mi bi morali preučiti miselni odtis, ki ga otrok ustvari v svoji glavi, ko misli mamico, kot prvega pomembnega drugega, oziroma prvega drugega. In kako misli očeta, kako misli pomembne druge. In sem ustvari miselni odtis v oralni, analni, falični fazi, oedipalni fazi in ta miselni odtis ima simbolno nasledstvo odraslosti. Vse, kar se odraslim dogaja, se dogaja na pobudo otroštva. Zato je Freud citiral Williama Wordsworda, ko je rekel, otrok je oče odraslega človeka. To William Wordsworth je pesmico 1802. Leta napisal, kjer je to frazo, ki jo pripisujemo Freudu, izrekel, da je otrok oče odraslega človeka. In po Freudu so začeli proučevati ne več patologijo otroka na tak način, kot je Freud zastavil, ampak Freud je predpostavljal, da navezanost na mamo je ključna, da je oče nek tujec, ki ni niti to tako pomemben. Ne. Šele v oedipalni fazi je pomemben, pa tako naprej. Freud je vse to predpostavljal in serviral svoji Ani, se pravi, hčirki, ki je potem tekmovala z Melanie Klein in so proučevali otroka kot najpomembnejšo tvarino, ki se mora proučiti, ne, da bi mi vedeli, odkje se patologija ljudem v odraslosti, psihopatologija, dogaja. Ne. In zdaj, če bi pa jaz dodal, kaj bi v resnici bilo treba narediti, mi bi morali proučiti otrokovo misel, ki se misli v teh prvih treh fazah psihoseksualnega razvoja. Ne.
Skratka, pa so pa prišli še, recimo, Alan Shore, ne? To je letnik 43, ta tip, ne? In ta je pa upeljen pa korpus kalozum, pa dve hemisferi, bil je preko nek neurolog, ko naše dva, one dva, rektor Gregor Majdič, ne? Ta neurolog, neke take nebuloze trosi, da boš da je direktor, kot da gre nazaj na faks, veterinarski, pa tam neurologijo uči. Ali pa Zvezdan Pirtovšek, ne? Ko pročujejo možgane, ne? In teorija afekta tega Alena Shorea in razvil jo je iz Johna Bowlja, s tem, da je upeljal neurologijo. In pa pa ljudje, ki slišijo možgani in pol tam neke skene kaže, pa mi sploh ne vemo, kako možgani mislijo. Mi moramo misel proučevati in to otrokovo misel, pozneje tudi misel odraslih, ampak otrokovo misel moramo definitivno nekoč, če bo treba spoznati, da bomo mi razumeli, zakaj se psiha v odraslosti tako obnaša, kot se obnaša. In ključna v otrokovem obdobju je mama. Mama je ključna. Kaj pa bi sedaj po že vsem povedanem na ta materinski dan freudovsko oziroma psihoanalitično povedal o mami? Ja, se rekel sem, toliko so to mamo proučevali. Freud jo ni glih proučeval, ampak bi rekel, Freud je odkril, da on stran, bi rekel, naše atmosfere obstaja še vesolje oziroma galaksija, osončje, ne? Ampak ni šel zdaj gledati gor na Venero, ampak je predpostavljal, kaj vsi njegovi učenci so vedeli, koga morajo proučevati. Proučevati morajo otroka. Zato je njegova hčerka Ana Freud bila otroška psihologinja, pa razvojna psihologinja, pa Melanie Klein, pa tako naprej, pa vsi ti učenci. Dejansko, če mi hočemo razumeti otroka, moramo to teorijo navezanosti naštudirati in ugotoviti, kakšne posledice ima paket otrok in mama. Ne? Nikoli ni samo otrok, vedno je otrok in mama. Ne? To je v paketu, to je rekel Donald Winnicott. Nič ni takega kot otrok, vedno je otrok in mama. Ne? In v ta paket, v ta dream team, se treba teoretsko poglobiti zato, da bi razumeli tega otroka, ko bo zrastel, ne? Ko bo odrasel človek. In ko bo tam imel probleme, je treba preverjati otroštvo. In jaz vedno rečem tem parom, ki se čudno obnašajo kot starši, da naj shranjujejo otrokove risbice, naj jim dajo družino risati, naj jim dajo risati, ne vem, živali, pa naj otroci probajo svoje starše poimenovati ali pa jih preleviti v živali, da bo, nekdo bo zdaj tukaj tiger, vol, kdo bo želva, kdo bo žirafa, tam nekje z visoko glavo. Ne? To so vse nezavedni procesi, ki so pomembni. Tudi jaz sem tako delal, ko sem imel neke zahtevne primere, ko sem želel risbo, ki je dotični odrasel človek, narisal, ko je bil še otrok. Ne? Zato te pari, se kregajo, rečem, na otroc vaše risbe torej rišejo, vi pa to shranjujte. Zato, ker se pol špekulira in se išče miselni odtis, ki ga otrok v kritičnem obdobju, v teh treh fazah psihoseksualnega razvoja, ustvari v svoji glavi. In če mi vemo, s čem se je on ukvarjal, s katerimi mislimi, in če teoretsko predpostavljamo, koliko libida je bilo ulitega, koliko bencina, ne, bezecum, ki je Freudov izraz, oziroma kateks angleški izraz, koliko misli je bilo o energetenih, katere misli so bile. In te misli zadobijo občutke oziroma čustva v odraslosti. Vse to se treba poglabljati, če želimo zvedeti, zakaj se psiha odraslosti tako obnaša kot se. Vsi zapleti, ki jih imamo odrasli, so v bistvu vse le napaja z otroštva. In moramo preveriti otroštvo, kdor pride k meni, rečem, te prvo mi napište kurikulum vitale v smislu vse čim več o primarni družini, odnosih z mamo, otroka z mamo, vas z mamo. Če se ne spomnite, probite vprašati, pa odnos, ki ste ga imela očka in mamica med sabo. Zato, da vidim, zakaj se mu psiha tako obnaša kot se mu. Kje pa ti mogoče v tej
vzgojni oziroma družinski paradigmi vidiš očeta, oziroma kakšna je po tvoje vloga očeta? Ok, preden preskočim na očeta, bi še rekel, da ti razno razni proučevalci teh odnosov z mamo so delali tudi na opicah. Ne? Harry Harlow je tam dal neko žičnato mamico, pa opico. Ne? In ta žičnata mamica je bila brez hrane, potem je dal pa toplo, v deko zavito mamico, plišasto mamico, pa ni imela hrane. Otrok je šel v rajh, topli materi, ne? Torej otrok, mladič, sicer opica. Topli materi, ki ni imela hrane, kot žičasti, hladni, neljubeči mamici, ki pa imela hrano. In so mladiči shirali od lakote, ker so se stiskali in bi radi varno navezani na toplo, ljubečo, mehko mamo. To je delal absurdni eksperiment Harry Harlow. Ne? In potem te naši patroni, ne, prej sem enega Alena Shora omenjal, ki to dela v Ameriki in je izjemno cenjen. Ko jaz to poslušam, to me glava peče, ko bi Pirtoška pa Martiča poslušal. Ne? In potem ravno te dva naša, recimo Gregor Majdič, ko še ni bil rektor Ljubljanske univerze, je govoril o oksitocinu, ki je ključen za dobro materinovanje. Mislim, take nebuloze, da to Freud slišal, ali pa te bobri, pa meni Ainsworth, pa to bi se zgražali, da en nevrolog, doktor na univerzi govori, da je dobro materinstvo, da so to proučevali na živalih. Ne? Ja, živali nimajo miselnih sistemov kompleksnih. Ne? Živali so tam merili oksitocin, hormon tam nekje in je ključ za materinstvo. Pa ključni je pri ljudeh način, kako je bil otrok deležen lastne mame ali pa deklica, bo dobro materinovala, če je bila deležna dobre, ljubeče matere. Nič ni vezano na oksitocin. Oksitocin oziroma hormonske spremembe so posledica psihičnih problemov. Ne? Dojenje je pomembno od hormonov. Ne, dojenje je pomembno od psihe. Ne? In zdaj, te nevrologi, pa tudi psihiatri, ki se šlepajo, to je zdaj modno, šlepajo za nevrologe, take neumnosti govorijo, da tisti, ki psihoanalitično razmišljamo, ne, oziroma psihološko razmišljamo, ne moremo verjeti, da nekdo z doktorsko izobrazbo misli, da je materinovanje odvisno od hormonov, od oksitocina. Mislim, ok, to sem še prej rekel, da bom povedal, zdaj sem se odločil, da to povem, ki je kritično, pa kdo bo kritičen, če ne jaz. Zdaj bom pa prišel na te očete, ki so ključni. Ne? Vemo za, pa nam je bil na pobudo tele Ivane Gradišnik, v Sloveniji zelo popularen, par let nazaj umrl, ne, tri leta, Jasper Juhl. On je danski nek pediater, nek poznavalec otroške duševnosti in on je izpostavljal to vlogo očeta. Ne? Donald Winnicott je čist drugače zastavil. Ne? On je rekel, da je okay, preveč slabo mamo, korigira dovolj dober oče in mora biti prisoten. Ampak oče v tej, če želite tega Donalda Winnicotta zapopasti in vam svetujem, da preberete čim več od njega, če hoče biti dobra mama, otrok, družina in zunanji svet. Njena knjiga, jaz sem jo ne prebral, preštudiral. In tam noter govori, da mora očka suportirati mlado mamico, da se ne sme siliti v vzgojo, oziroma vzgoja ni pravi izraz, v gor spravljanje otroka, da nek negovalec boljš, da ni, ne, ker lahko mu miselne sisteme oziroma miselni odtis napačno zapelje v glavo, če bo preveč negovalen, namesto da bi bila mamica, ampak pol pa rata očka, ker mamica dela kariero in potem je očka dojilja, ga neguje, lahko ta otrok napačno zapelje spolno identiteto na račun preveč ljubečega očeta, prezgodaj pa preveč dolgo časa. Ne? Se pravi, oralna, analna, falična faza, mama pa direktorica. Ne mamico, en in isti obraz mora videti otrok. Ne? Oče je pa suporter tej trpeči oziroma
za otroka razdajajoči se materi. Njo more suportirati, njo more prenašati, že kot nosečnico. Ko je žena, partnerca noseča, to je tečna, to nerga, to je, mislim, jaz sem se to doživljal, to sem zobe stiskal, pa sem vedel kot mladi Freudovec, ne, jaz sem vse vedel, da so, ok, hormonske spremembe, psihične spremembe so, ne, in nosečnica je ranljiva, zaskrbljena, ne ve, kako bo materinovala, kako bo rodila, vse jo skrbi in tam rad, ne bom rekel gospodarja, ampak rabi naslednika očeta, ki je reševal njene probleme, tam mora ob njej nekdo biti in tam mora biti moški. Jaz pa dobim pare, ki se na smrt skregani so. Na smrt skregani in to poslušam, mislim, berem zapiske, kako se to kregajo. Včas dobim celo kak posnetek, pa lahko to slišim, ne? Ker tudi mnogi se na skrivaj snemajo, da bi dokazali tam nekomu nekaj, kuk je ne, mislim, take stvari in potem vidim, da recimo moški ne znajo tolerirati, bi rekel, neke tečnosti svoje noseče žene. In potem se kregajo z nosečo ženo. A se rekel, lejte, vi morate saj v nosečnosti biti krotek. Ženska nosečnica je tečna, to se vzame v zakup, ampak vi jo morate tolerirati. Ja, če je pa taka? Ja, ne. Lejte, taka je, hormonske spremembe, ki so dejanske, se dogajajo in vplivajo tudi na miselne sisteme, ampak že sami miselni sistemi so kontaminirali z nosečnostjo. In potem pa pride rojstvo, pa pride mlada mamica, ko neko intuicijo ima, prebira tam neke bukve, posluša neke babice, žlahto, taščo, mamo, mislim, glavo je raztrajba in potem se zjoka in tam mora rama biti, pej sem, ljubica, te bom objel, vse bo v redu. Ne more pa tam, mislim, ok, lahko, tudi ti zdrek pa prenice mena. Jaz sem vse to delal, ampak načeloma moški morajo suportirati žensko, mamico mlado, njim pa treba, to za otroka ni pomembno, tako kot so feministke hotle, da bi bil zdaj pa še mladi očka, pa novo očetovstvo, pa en mesec porodniške prevalit iz mamic na očete in so se ženske uprle, ne? To pa nam ne bote delale, spoštovane feministke, ne? In pa so se tako maknile, ko so še ženske rekle, da tako pa to ne gre. In potem so se razgovorili, ne sam tale Jasper Juul, ne? Najbolj znan je celo nek indijski Salman Akhtar, nek indijski psihoanalitik, ki deluje v Ameriki, ta je tudi izpostavljal, kako pomembni so očetje za mamo. Za mamo, ne? To so, mame so takrat, ko so jokave, mora imeti tam ob seb nekoga, ki jo razume, ne? Kaj lahko, in ta Indijec se sprašuje, ne, kaj lahko mož naredi, da bo mamica lahko dala ljubezen svojemu otroku. In če mož ni ta prav, če ni dovolj ljubeč, potem ta mamica mlada ne zna ljubezni svoje, ki premore, do otroka je ne zna brez zadržkov prenesti na otroka. Zato mora moški, ne ukvari se z dojenčkom, ok, vse se lahko, ne bo škodilo, če si tu in tam zraven, ampak inventar dojenčka je mamica in zato imamo upravičeno materinski dan. Ne? Mama mora dobiti ljubezen od moža, zato da jo lahko daje naprej svojemu otroku. Če zaškrta v odnosu, mamica, njen partner, torej mož žena, če partnerja, če se ne štekata, mamica ne da otrok posumi, pa gleda une dva, ki se kregata, ampak mamica ne zna sproščeno objeti svojega otročička, ne zna ga pravilno ljubkovati, vedno ima neke zadržke in če je ta otrok še moškega spola, ker partner, ki jo je po domač povedan, jebe v glavo, ne, je tudi istega spola in lahko se zgodi nezavedno, bi rekel, spodletelo materinovanje, zato ker mož ne zna biti
pravilen mož do svoje žene. Ne? Če se to naredi, se potem tudi prekanalizira vsa pozitivna energija na otroka. Kot te zadeve so fatalnega pomena, ampak ne na način, kot bi rade feministke, ne, da se mora oče ukvarjati s sinom, ne, ali pa z otrokom. Ne, oče mora biti tam te svoji ženi, mamici svojih otrok, zvesti služabnik, ne, če se banalno izražim. Ne. In tako kot Donald Winnicott je rekel, če kaj za serije mama, ne, v objemu neke živčnosti, jo mora dovolj dobro oče korigirati. To je rekel Winnicott, ampak to so potem ti poznejši, še živeči psihoanalitiki ali pa razvojni psihologi vse potrdili. In kaj so še potrdili? In to me recimo mene moti, ker so napačno zastavili. Ne? Tole moram povdati. Ameriški raziskovalci, ki so ugotavljali to neke dolge študije, po par, mogoče 10 let trajajoče, ali pa 20, so ugotovili, da so močne osebnosti, predvsem moški, tisti, ne, moške močne osebnosti so tisti, ki so dobili neizmerno materino brezpogojno ljubečost, ne, ne pogojno ljubečo, ampak brezpogojno ljubečo, kovala v zvezde svoje božanstvo imenovano otrok, sin, da je pa tam bil pa še oče prisoten, ne, in tam, ki je bil oče prisoten, so potem ti otroci kot moški blesteli, so bili testosteronski, ampak tisto, kar je pa spodletelo pri teh longitudinalnih študijah, je pa to, da so izumili izraz v Ameriki rough and tumbling, to je neka prerivanje, se pravi rvanje, ne, rokoborba med sinovi in očetje. Ne. Jaz se spomnim, ko sem upeljal, ko mi nekaj v moji družini ni bilo všeč, sem jaz freudovsko izumil igrco in smo se šli moja mami. In smo se trije, se pravi dva sinova in jaz, pretepali za to mamico. In jaz sem vedel, zakaj. Zato, da bojo moj otroc pravilno razrešilo Edipov kompleks. Ne. Ti ameriški raziskovalci so pa rekli, da to fizično obračunavanje v igri, ne, to je igra, med očeti in sinovi, ne, ko je sin tam fizično se rokoborbo igra z očetom, da je to tista dodana vrednost, ki pomaga možatost privzgojiti tam, rekel, mlačni vodi. Ne. Če sinček je lahko tako bolj estrogenski ali pa testosteronski, rough and tumble je ta igra, se pravi tisto prerivanje z očetom, da je ključno. Ampak niso pa vedeli, da se s tem utrjuje kastracijska bojazen. Ne? Ker foter kot kastracijsko preteč ima moč, je nepremagljiv in sinček vidi, da je konkurenčen. In to spoznanje, da lahko parira očetu, ampak da je premagan, mu utrdi ta poraz na način, da potem kot moški blesti v testosteronskih situacijah, da zna napadati, da zna biti usiljiv oziroma rint ko buldežer. Ampak to je vezano na Edipov kompleks, na fenomen kastracije, kastracijske bojazni in tega Američani niso stuhtali. Jaz sem pa to vedel, pred 30 leti sem jaz to vedel, da je to tako. In pa jaz berem tele, rekel, Američane, kako so to utemeljevali. Po mojem videnju, ne, zdaj dodajam, da nem preveč omnipotent, ne, po mojem videnju so narobe razložili to, da se morajo očeti in sinovi tako rekoč malo pretepati med rokoborbo, da je to ključno za razvoj moške testosteronske psihe. Ja, ja. Sam interpretacijo so dal napačno. Sorry, sem malo not padel. Ja, ko sem brskala po konceptu materinstva na angleških in ameriških portalih, sem zasledila, da ne govorijo več o materi, pač pa o negujoči osebi, caring person, oziroma o negovalcu, angleško bi to bilo caregiver. To je zdaj modno govoriti v strokovnem diskurzu tudi pri nas.
Kaj ti praviš na to? Zgražam se nad ideologijo. To je na pobudo feminizma, ki ima te pajdaše geje oziroma LGBT skupnost, ki bi radi posvajali otroke. Ne? Zdaj pa mama, ne, pa dva geja bi posvojila otroke. In se posod tam v teh liberalnih, ultraliberalnih državah, recimo Nizozemska ali pa tam v ameriških Massachusetts, San Francisco, to so geji, ki imajo tam neke otroke, geji iz celega sveta hodijo tja otroke posvajati, ker je tam zakonodaja takšna. Tudi nek Marjan pa ne vem kaj, sta imela Zoro, hčirko, črno, ki je poznala svojo mamo, ampak imela tatija pa dedija, kaj pa vem, dva imena, imela za dva moška, dva geja, tam nekje z Dolenskega sta doma. Pred 10 leti sta se obelodanila, pa so pa ugotovili, da je bilo pa to napaka, ker so folki to videli, rekel, ne, to pa ne gre, to pa ne gre, ne. Pride ta dva ostarela, rekel tam, karkoli, ne, dva geja, in sta mamica in očka, ne, in potem, kjer jo pa doji, jo mamica doji, ne, caring person, ne, ali pa caregiver, ne, negovalec je, ker ni mama, mama pa ni, ampak takih ljudi je ena promila, ne, ne moramo mi koncept materinstva ukiniti, zato, ker so tudi geji lahko starši v nekaterih državah, ne, se pravi, igra mamo, dva geja, ne vem, sta dva očita, ok, sta dva očita. Ampak govori se o enih negovalnih kontekstih, ki jih počne navadno mama. In zaradi tem, ali pa pol promile populacije, pa ok, ob gejih je lahko to še rejniški kontekst, ne, rejnica je tudi lahko ni mama, ampak funkcijo mame ima. Ali pa, ne vem, ponovadi babica ali pa tašča, ne, stara mama, ne, bi rekel, pomaga negovati, ne, in ona ni mama in je negovalna oseba. Ne, pa, ko jaz sem skozi govoril, da otrok more zato, da razvije optimizem v odraslosti, v oralni fazi videvati mamico, dobro dojko ali pa flaško, da je mora mamica dojiti, tudi flaško mora mamica imeti. Ne, recimo, zato, da otrok videva eni in isti obraz. Ne, potem pa so začeli govoriti pa o doječi osebi. Ne, da bo mamica lahko kariero delala, bo doječa oseba tista zgubana babica. Ali pa jeti kosmat. Ne, ne, mamica mora biti, ne doječa oseba ali pa, ne vem, caregiver, ne, ali pa negovalec. Zato, ko otrok razvije optimizem, pozitivne energije, ko pride, ne vem, dobra dojka ali pa flaška, pa lep materin obraz, eni nisti. Ne more enkrat biti jeti, enkrat zgubana stara mama, enkrat una tašča, enkrat pa mamica. Otrok more blažen biti, ko vid, je lačen, se joka, pride dobra dojka, pa lep obraz. To je človek optimist celo življenje zaradi te faze, če se pravilno naredi. Zato ne more očka biti mladi očka tisti, ki mu tam flašo deva. Mislim, tam pa tam je lahko, ali pa če spi, pa dej ti, on že ves zaspan, pa še kar uleče, ono pa križ boli. Ne? Se je lahko tako vstopa, ampak načeloma otrok mora biti mamice deležen, ne negovalne osebe, ali pa caregiverja, negovalca, ali pa, mislim, ali pa doječa oseba. In tudi spravili so se te feministke pa legebitrovci na materinščino, ne. Mislim, jaz še nisem slišal, da bi se kak oče pritoževal, pa bi rekel, jaz bi pa rekel, da bi bila očetovščina. Ali to materinščino so zdaj te znotraj, ne vem, lingvistike, so začeli govoriti o enem drugem izrazu, prvi jezik, kako pa vem, kaj govorijo. Mislim, tudi slišati nočem. Čem pa povdariti, da gre za ideologijo, feministično, legebitrovsko ideologijo, ki se zapodi v te tradicionalne koncepte, ki so popolnoma legitimni, se zapodijo not, ko svinja obuče. In tam naredijo nek zmazek od nekih novih konceptov, novih terminov, ki se ideološko, bi rekel, zažrejo v neko normalno paradigmo rase homo sapiens. Tokle bi mogoče rekel.
Ja, mogoče ne bo narobe, če sedaj po 10 letih ponoviš svoje argumente glede posvojitev otrok v istospolno partnersko skupnost in pa oploditve samskih žensk z biomedicinsko pomočjo. Zdi se, da bo ta tema ponovno prišla na tapeto. Ja, mislim, leta 2001 je bil tisti referendum oploditev z biomedicinsko pomočjo. Jaz sem bil takrat, se mi zdi, še član LDS-a. In sem rekel, zdaj tole, psihoanalitično znanje meni nekaj veli in zdaj tole je nebuloza. Ne? Otrok mora imeti moškega očeta in žensko mamo. Oziroma takrat še nisem govoril o moškem očetu pa ženski mami, ampak samo o mami in očetu. 10 let pozneje, tam 2011 smo začeli, pa 2012, sem v državnem zboru govoril o moškem očetu in ženski mami. In potem sem mogel še upeljati, mislim, da sem to najbolj transparentno upeljal, pa 2015, sem se tudi srdito boril. Tudi na nacionalni televiziji, ki so me po zakonu morali spustiti v tem oddajo odkrito. To je trgal, to sem trgal, to je bilo, alarmi so zvonili, kdo je vode pa pustil, ja po zakonu smo ga mogli pustiti, ne. In tam sem govoril o bitju s penisom, da mora deček in deklica misliti različno spolna starša, ženska, ki je vaginalno bitje, kot sem rekel, se pravi bitje brezpenisno bitje in bitje s penisom. Zato, ker misljenje anatomije genitalij je ključno pri razreševanju kastracijskega kompleksa oziroma kastracijske bojazni. In ravno kastracijska bojazni je zelo ključna, da otrok doživi ne strani matere, ampak strani penisnega bitja, ne, strani očeta. Kastracijsko pretnjo mora deček doživeti strani bitja s penisom in to tistega bitja s penisom, ki mu po noči krade mamico. In natančno s tistim penisom nekaj počne z njo. Ampak tega otrok recimo pri 3, 4, 5 letih še ne ve natančno. Ampak človekove misli imajo sposobnost mreženja za nazaj, vnazajskega prepletanja in razumevanja. Za nazaj se da določene stvari razumeti, retroaktivno, kot se reče, za nazaj delujoče. In otrok ve, da tisto, kar je očka počel z mamico, ne, ko je spal po noči z njo, je bilo, da je lulčka deval v njo tam. Zdaj ne ve, kaj točno, ne ve za obstoj vagine, misli, da je dajal ritko ali v luliko, ne vem kaj, ampak on kompatibilizira, ko je dovolj pameten. Skozi razumevanje anatomije genitalij in kompatibilnost, on razumeva ta koncept koitusa in nastajanje otrok. On ve, da otroci pridejo po eni logiki na svet, da očka da v mamico njega, ne, se pravi semenčice. Ne more on skompatibilizirati dve ženski, če sta obe brez lulčka, ali pa dva moška. Kako bo pa moški rodil, ne? Kdo je pa moja mama, ne, pri geji, ki posvajajo? Že nadomestne mame so problematične. Zdaj le vemo, kak problem imajo v Ukrajini, ko je, ne vem, na desetine dojenčkov z nadomestnih mater tam ven prišlo in čaka na tiste, ki jih bodo posvojili. Ne? In zaradi nekega, rekel, ne logistike transporta dojenčkov so ti dojenčki v tistih stajcah oziroma inkubatorjih, ne. Mislim, otrok misli vse tudi za nazaj. Zato so posvojitve v istospolno partnersko skupnost problematične, ker se Ojdipov kompleks ne razreši tako, kot je treba, na način, da bi otroci moškega spola skozi kastracijsko bojazen razvili moralno razsodnost. Ne? Kulminacija moralne razsodnosti je tabu incesta. Ne? Se pravi, da si ne želiš svojih otrok kot seksualnih objektov, ali pa svojih staršev, ali pa svojih sorodnikov. Tabu incesta je biser na kroni moralnega razsojanja. In dve lezbiki ne moreta privzgojiti sinu moralne razsodnosti. In sin bo kršil moralne zakone, zaglavil v zaporu, država bo pa kriva, ker je sprejela tak zakon, da se sistemsko se je
pač omogočilo, da so ne, dve ženski posvojile moškega otroka ali pa rodila ga je z biomedicinsko pomočjo dve lezbike. Ne. To delajo sicer zdaj v tujini, ampak ta otrok z dvema brezpenisnima bitjema ne bo dostojno razrešil Edipovega kompleksa, vest ga ne bo pekla in ko bo zaglavil v zaporu, bo lahko tožil državo in rekel, lejte država, kaj ste vi meni naredili. Vi ste meni onemogočili, da bi jaz razrešil pravilno Edipov kompleks, da bi me vest pekla. Ne? Dve mami meni nista privzgojili postkonvencionalnega moralnega razsojanja. In država je kriva za to. Če starši zajebejo, ne moreš starše trošt. Ne? Vsaj načeloma je to tako, da ne moreš starše trošt, če so ti zjebali otroštvo. Ne? Vsi serijski morilci bi v resnici svoje starše mogli trošt, ker so nastali v otroštvu na pobudo staršev, tako rekoč. Ne? In država ne sme biti kriva, da zjebe otroško psiho na način, da se ti otroci v odraslosti ne bodo znašli. Ker so spregovorili posvojenci ali pa ti, ki so nastali iz eprovete v Ameriki. To so znani primeri in te feministke, lezbike, legibitrovci naredijo vse, da ti ljudje, ki so rekli bobo bob, šli v kongres ne dovoliti, da bo isto spolni posvajali otroke. Poglejte, kak frik sem, ko bi z Marsa padel. Vse je narobe z mano, zato, ker nisem imel moškega očeta, ki bi se ga bal, ki bi bil moj identifikacijski lik, ampak mamico pa njeno prijateljico. Jaz sem pa polnoma zblojen. Ne, to so govorili, imena in priimki, vse dobite na internetu. Mislim, ko jaz to govorim v eter, recimo v državnem zboru ali pa na nacionalni televiziji, konc sveta, zato ker sem prinašalec slabe novice, ne, kurir, sev, ki nosi slabo novico, ne, ampak tako to je, jaz ne morem pomagati, jaz nisem nek cerkveni tam ne vem kaj. Jaz sem levičar, srcem na levi, zaradi psihoanalize imam pa neka znanja in moram reči bobo bob. To, da zdaj sem še tole ponovil. Upam, da sem bil transparenten. Ja, zdaj pa sem ti pripravila nekaj realnih situacij oziroma vprašanj, ki so jih postavile nekatere slovenske uporabnice na spletu. No, gre za matere oziroma niso še vse prav matere. Torej v spletnih svetovalnicah a ne, so zastavile neko vprašanje, nekaj, kar jih tare. Povezave do teh objav bova tudi pustila spodaj v opisu, ker ne bom čisto vsega brala, ker bi bilo predolgo. V bistvu ti bom na kratko predstavila za težavo, za kaj gre in bi te prosila, če malo pokomentiraš svojim psihoanalitičnim znanjem, kaj bi ti svetoval tem ženskam v dotičnih situacijah, morda tudi v navezavi na kakšen svoj primer iz prakse. Prvo vprašanje je res kratko, tako da ga bom kar v celoti tudi prebrala. Pozdravljeni, stara sem 40 let in sem se razšla s partnerjem. V zakonu se nama je rodila čudovita deklica. Zelo sem hvaležna za njo in veliko mi pomeni, saj prinaša srečo in ljubezen v moje življenje. Pišem pa vam, ker me zanima, kaj sploh pomeni dober odnos. Po ločitvi si namreč želim, da bo odnos z mojim prihodnim partnerjem res dober. Zdaj, po mojem videnju je dotična mamica kar zbegana, no. Nima nekega občutka, kaj je to zdrav odnos. Sicer nič ne izvemo o tej njeni primarni družini, se je pa zgodila tudi ta ločitev, ki je travmatična za otroka, za deklico v tem primeru. No, v odgovoru v svetovalnici te One Plus, kjer je bilo to objavljeno, je svetovalka zapisala zgolj nekaj naštela, no, suhoparno, kaj je to dober odnos, ločitve pa recimo niti ni omenila. Kako pa bi ti odgovoril tej ženski? Ja, najprej bom rekel uvodoma, da te zaupne besede, ali karkoli tole je, včasih o tem rekli zaupne besede, to je neka konceptualna zabloda, ker človek ne more upisati, kako sem jaz rekel prej, da meni pošle kurikulum vitale, vse v primarni družini. To par strani mi nekater ne pišejo, preden se jaz pa 2-3 ure pogovarjam, da približno vem, zakaj se gre, da vem, v katerem grmu tiči zajec. Ne? To je pa tukaj naspol povedano, ampak ključne stvari mogoče so pa vendarle povedane,
Zdaj, tale, rekel tako, vulgarno rečeno, novega partnerja bi 40 let je stara, mal, še malo lepote, ne, neko škart robo bo dobila, če ga bo dobila, ne. Se pravi, ti kravc ob že vzel, ne, sam ne še telička zraven, ne. Se pravi, to je težko, razen pol te ženske, to se pa trudijo, to seksa, ko bilo zadnjič, ne. To naredi vse, sam da bi ga seksom zamrežila, ker ima iluzija, se pol se bo pa navezil, pa zaljubil mene in bo pa moj, ne. Ja, pol je bo pa še hčirko spolno zlorabil, ne. Mislim, to ni tako enostavno, ker se ločiti, mislim, zakaj se ženska sploh ločila? Mislim, prikrajšala je svojo hčirko za neka sveto stvar, za njenega očeta. Ta hčirka nikoli ne bo taka, kot bi morala biti, oziroma taka, kot bi bila, če bi bi ob nje še skozi en normalen oče, dovolj dober oče, ne, ki ga korigira preveč slaba mama. Mislim, dovolj dobra, dovolj dober oče, ki pa če je pa preveč slab, ga pa korigira dovolj dobra mama, ker je prisotna. Ne. Mislim, mama se loči, boh ve zakaj, ne, nič ni povedala zakaj, lahko tvegam napako alfa, se reče. Ne. Lahko da je bil tip res psihopat in se je boljš loči, kot sem že prej povedal. Ampak načeloma je treba zobe stiskati. Drek žret, se reče. Biti boksarska vreča, da se tem na tepi življajo in moraš potrpeti moški kot glas razuma z razsodno močjo, mora vse narediti, da ohrani družino harmonično. Ne, da se ne loči, da ženski ne pusti, da se odceli. Jaz sem reševal nek primer in mi je, mislim, da sem že to povedal, mi je pomagal zato, ker je tej enik se jaz probal naglihati. Pomagal nek sošolec na deseti obletnici mature, ko je rekel, lej, jaz sem se ločil, imam tri otroke, največja napaka, da sem pustil ženi, da je šla. Jaz bi mogel narediti vse, da bi te moje otroc, ne, jaz sem skrbništvo, imel še ob seb mamico. Ta je, moja bivša žena je zabluzila totalno, ne. In moj otrok so zdaj zaznamovani, ker nima mamice. Jaz bi mogel poskrbeti, da bi ta ženska žena, ki mi je rodila tri otroke, bila v moji družini, ob teh mojih otrocih. In tega jaz nisem naredil. Ne se ločiti. In potem sem jaz lahko to skompatibiliziral, ker je ženska dobila z prve roke. So jo pa bi pa malo ločila, ne. Pa jo ni ne tepo, ne da bi bil v nekem skupu, da je ne bi denarja dajal, ni jo ne varu, nismo glih za skupi. Ja, ne, v resnici imela pa potlačeno jezo do lastnega fotra. Ne. Tale ženska, ne, ni povedala, kakšen odnos imela s svojim očetom, ki je ključen, ključen v ločitvenih kontekstih. Ko se ženska na smrt skrega svojim možem samo zato, ker se ni do konca skregala svojim fotom za takrat, ko je bilo za to čas. Ne, pa jezo do očeta pokasira mož, ki je nekriv nedolžen. Ne. To se da sterapirati z nekim uvidom, in reč, gospa, zakaj se vi ločite? Ja, je tak, pa tak, pa tak. Ne, to zamero, ki imate do moža, je zamera do očeta. Lejte, zaradi očeta imate vi na piki svojega moža in ga jebete v glavo. Vi morate sterapirati sebe v povezavi z očetom in to se da. Ne? Skratka, tukaj da bi rekel, ženska je naredila fatalno napako, pri teh letih ne bo dobila bo, vulgarno rečeno, fukače, ne, za enkrat, dvakrat, petkrat, desetkrat, pa se bo pa naveličal. Ne moreš ti kar vzljubiti eno žensko, ki ti ni rodila otroka. Ne moreš kar tako narediti. Seks je dober, pa pa se skrha, pa to ne traja, mislim, no, pridejo k meni, 10 let sva skupaj, vsak, on ima 3 svoje otroke, jaz ima 2 svoja, kaj vi mislite? Seko jaz mislim, da tole vidva ne bo ta skompatibilizirala. Po 10 letih, ko, a seks je še v redu, kukar tuk, ko pa otroc, ne, ja kje, ne, pa si pa ustvarite časovni stroj, pete se pogledati v leto 23, ne, kaj bo pa drugo leto takle čas, intuicija, zdaj vete, ne bova več skupi, se sploh nimava rada, svako brat pa sestra, pa na silo še seksa vas skupi, ne, prav na živce si grem, koliko sem da butasta, da sem se ločila, ne, moški, mož pa verjetno isto razmišlja. Skratka, to so napake, to zaradi primarne družine, disfunkcionalne, pa zamere do očeta, se ženska za praze nič ločila. Ok, mogoče bi pa res ta njen oplojevalec, oče te hčerke,
nek psihopat in se ni dal drugače. Ok, gremo na naslednje vprašanje, ki pa je malo daljše, tako da ga bom kar skrajšala. Gre za žensko, ki pričakuje tretjega otroka s tretjim moškim. Napisala je: občutek imam, da sem začela padati v depresijo. Pred kakim mesecem sem se že obrnila na ta forum, saj me je zanimalo, kako gleda okolica na to, ko ima ženska več otrok z različnimi moškimi. V nadaljevanju je o sebi zapisala, da sama izhaja iz izredno čudne primarne družine. Prvega otroka je imela pri 20 letih in je že v nosečnosti ostala sama z njim. Nato je spoznala drugega moškega, ki je sicer stal ob strani, a neke prave ljubezni do njega ni čutila. Z njim je potem imela drugega otroka. Ta drugi partner se je od nje oddaljil takoj po porodu, ni več hotel spati z njo. Večkrat ga je hotela zapustiti, a ni zbrala poguma za to. Medtem pa je nepričakovano spoznala prijatelja, v katerega se je zaljubila in z njim zanosila. Ta tretji partner se zelo veseli otroka, težava pa je, da ona še vedno živi z drugim partnerjem, torej s tistim, s katerim ima svojega drugega otroka. In ta drugi partner jo sili na splav. Zapisala je: imam že dva otroka in to z dvema različnima očetoma. To bi bil tretji in to s tretjim. Se me bodo res otroci sramovali zaradi tega. Zaradi teh misli sem že bila na robu, da bi naredila samomor, vendar ne bi mogla pustiti svojih otrok samih. Konec citata in precej zapletena situacija. No, samomora ne bi zaradi tega naredila. Ampak tako razmišlja, ne? Samomor ima ona zapisan tam v primarni družini. Sama je rekla, da je neka čudna družina bila. Ta ženska je nastala v čudni, disfunkcionalni primarni družini in tam je nastala kot škar troba. Ne? Da dobiš tako žensko, mislim, če sem imel eno čudno mamo, potem si tako žensko lahko zbereš. Oziroma, ne, moški ima še en drug problem, ne, če je, ženska zna biti lepa, ne, ker genetsko ženska, ko je lepa, da se še malo rihta pa drži, pa da dobro zgleda, moškega začara. Moški smo zadeti žensko lepoto, zato ker smo bili deležni lepe mlade mamice. Ok, tale, rekel, koliko je stara, vse ni važno. Ne more to normalna ženska s tremi različnimi moškimi tri otroke imeti, ne. Mislim, lahko, ampak to je simptom. Simptom vrnitve nezavednih potlačenih vsebin. Na njej, njen osnovni hard disk ali pa v BIOS je zapisan nek virus, tam noter ima trojanskega konja. Primarna družina, odnos z očetom, odnos očeta pa matere, vse narobe. Mislim, ni čudno, da ona v bistvu ponavlja zgodbe, ki je že doživela ali videla pri svojih starših nekaj takega, pa očimu mogoče enem, dvem, trem, ne, ne moreš kar oplojevalce menjati po tekočem traku, razen, če si kot deklica zamenjala očeta z enim očinom, z drugim očinom, tretjim očimom, ne, in pa so ti pa takle scenarij zgodi, ker scenarij, ki se dogaja, je nezavedno motiviran. Ona ponavlja zgodbo iz otroštva. Bog ve točno na kakšen način, ne, se ne da točno vedeti, ker je premalo informacij. Ampak to, mislim, ne vem, pri 20 letih, med nosečnostjo je že pusto. Jaz ne vem, kje je imela pa kontracepcijo po 20 letih. Oziroma tam morala bi razmišljati. Ne? Zdaj pa verjetno tudi ni imela nekega nadja za močnega, ni bila prav, ko bi rekel, bistra hči planin, ampak je bila tam neka frčefela in pa se tole take kalvarje naredijo. In pa so otroci itak razštelan, ker to ko plas. Mama razštelana, hčirka razštelana, sinovi razštelan, ja, to ni zapamenten za bit. Ne. Jaz sam povem, ne, taka baba mogla jeti na terapijo že pri 20 letih in predelovati, zakaj se to dela, zakaj se to dogaja, se pravi delo na sebi, čuječnost, zakaj imam te občutke, zakaj me spet drug tip rajca. Ne. To se mi je ena kolegica javila, pa je rekla, spet se mi je zgodil, da imam dva naenkrat. Jaz pa poznam zgodbo, ne, pa njen, ne bom šel v te detalje, ker se lahko ženska noter vidi,
Ampak prav jedro, zakaj si želi hkrati dva moška, oziroma z enega je že šla na drugega, natančno zato, ker je imel oče neko hibo, ki jo zdaj hibo do nje kot hčerke, ne toliko do svoje žene, ne, ampak do nje kot hčerke, in to hčerka je takrat to zapopadla in to hibo očetu zameri, in tako da išče novega očeta in novega moškega tam pol dobi, ne. To so te simbolne zakonitosti, ki se jih ne zavedajo vsi ti družinski terapeuti, svetovalci. Kaj naj rečem? Ženska je zamudila vlak, se je zavozlala, najebali bojo pa otroci. Samomora pa ni fajn delati. Kaj pa splav? Ja, splav bi pa jaz rekel, če bi se odločila ona, ne ta donator sperme, ki je njen očitno ljubimec, ne. Ta moški, s katerim živi drugi moški, s katerim ima enega otroka, se pravi drugega, ta ji pa svetuje splav, ne. Mislim, ženska, če se odloči, da bo donosila, naj donosi, ne. Mislim, to se jaz ne bi pametno delal. Midva, lahko enkrat splav obdelava, ker zadnjič v tej konzervi nisem uspel izkristalizirati, v tem podkastu pri tem Janezu Zupanu nisem uspel izkristalizirati vseh teh pomislekov oziroma relevantnih stvari, ki jih človek mora imeti v glavu, ko je proti ali pa za splav, ne. Tako da bom rekel, splav je opcija, ampak ne vem, kaj ne rečem. Ženska se Okay. mora sama odločiti, ampak je zblojena, sej karkoli bo imela zavozlano življenje. Greva naprej na naslednje vprašanje. Postavila ga je ženska, ki ne more zanositi po naravni poti, zato si z možem želita posvojitve. Težava pa je v tem, da imata psihične težave. Ja, še to umetna oplodnitev, kot je zapisala, zanjo ne pride v poštev, saj je v neskladju z njunimi verskimi prepričanji. Zapisala je: "Raziskovala sem in ugotovila, da par pri posvojitvi obravnava psiholog. Mož se je zdravil v psihiatrični bolnišnici že nekajkrat zaradi shizofrenije, ki pa je sedaj na podlagi tablet kontrolirana. Ima tudi druge psihoze, a vse kontrolira s tabletami. Tudi sama imam bipolarno motnjo in občasno depresijo. Je pa res, da sem dvakrat v preteklosti skušala narediti samomor. Ali naj psihologu vse to zamolčiva, saj je sedaj vse v redu, oba jemljeva tablete in nimava težav, redno obiskujeva psihoterapevte, a so najine občasne psihične težave problem pri posvojitvi?" Takole je vprašala. Si imel mogoče že kdaj kakšen tak podoben primer? Ma smel, pa ne upam zdaj enemu parju, ki ima željo imeti otroke, ne, ker poznam primere iz te lokalne skupnosti, ki so, bi rekel, malo specifično čustveni, tako zaznamovani ikve na 70, ne, so posebno šolo hodili, pa so imeli neke otroke, ne, pa so otroci pol tudi prizadeti. Zdaj, ali gensko ali privzgojeno manj pametnostjo, težko rečem, ampak v tem primeru tole jaz nisem navdušen, da bi takele dva imela otroka, šizofrenija, ali pa še druge psihoze. Mislim, imeti psihozo ni tako enostavno, imeti bipolarno motnjo ni tako enostavno, ni problem sam depresija, problem je manija. Zdaj, ok, tableti, stabilizatorji razpoloženja, da te malo umirijo, ampak ženska, če pride, recimo, da ima dojenčka, pa pride v manijo, pa to mu bo, malo bo jedel z joške, malo mu bo pa kar fruteka dala. Bo prej zrastel, več vitaminov, to se ji dogaja tako po glavi, da je to škodljivo in nevarno za otroka. Ne, jaz poznam ženske, ki imajo bipolarno motnjo in ko so v fazi manije, nimajo dostopa do dojenčka. Mora babica, tašča, to mora vsi drug mirkat. Ko se pa umiri, nagliha s tableti, samo včasih tudi tableti ne primejo. To bipolarna motnja je izredno, bi rekel, neraziskana bolezen. Ne. Že ženska ima take probleme. Moški, šizofrenik, da pride v akutno fazo, to sliš notranji glas. Otrok bo trpel, dajmo mu prikrajšati trpljenje. Ne. Dajmo narediti skupinski samomor. Ne. Šizofreniki so delali že skupinske samomore, tako da so prepričali normalni ljudi, da so vsi naredili skupinski samomor.
Mislim, ena ženska s šizofrenijo, tam v Sežani, je dva otroka ubila. Ne? In tisti strokovnjaki niso obstili očetu, da bi on prevzel otroke, ker pa je ženska dala, joj, kaj, če bi jaz, pa, in pa je dala mamici, ki ima rada svoje otroke, pa je pa akutno šizofrenijo prišla, ne, jih je pa ubila, zadušila, mislim. To, jaz tole bi rekel, lagati psihologu ne. Zdaj pa drugi strani pa upam, da psiholog šteka stvari, da ve, kaj je to psihoza, kaj je bipolarna motnja, pa dela samomora, mislim. Skratka, tole, tudi če hote na psihoterapijo, tele stvari so tudi gensko determinirane, ne? Pa mimo tega, da otrok tudi lahko dobi šizofrenijo, ne? Tudi John Nash, recimo znamenit Nobelovec, ekraniziran v briljantnem umu, Russell Crowe je to igral, on je imel šizofrenijo, se poročil, dobil Nobelovo nagrado, imel otroka, ampak je otrok tudi dobil šizofrenijo. Ampak ne zato, ker bi on privzgojil skozi vedenjski vzorec. Ne? On je sicer rekel v filmu, nisem mu bil glih briljantni vzor. Ne? Šizofrenija je menda genska bolezen, anomalija. Ne? In otrok lahko, rekel, tudi bipolarna motnja ni toliko raziskana, da se ne bi vedelo, ali je to genska bolezen. Po mojem videnju je privzgojena, pridobljena z napačno fazo, recimo oralno fazo. S tisto oralno mamo bi mogli nekaj narobe biti, ne? Da že dojenček dobi dispozicije za bipolarnost. Skratka, če mene vprašaš tole, ali pa če bi mene kdo vprašal za nasvet, bi rekel, raj ne. Ne, raj ne. Ampak Kaj v pa naslednji primer? to, mogoče bom rekel, v to dilemo še nisem padel, me pa skrbi, če me bo nekdo to vprašal, pa ne vem, kako bi to neki ženski, ki bi rada imela otroka, da bi mi jaz rekel, raj ne. Ker vem, kako sveta stvar je za žensko, normalno, psihično žensko, biti mamica. Ne? Posvojitev sploh ne, pri teh dveh. Biomedicinska pomočjo, mislim, da obstaja pa tam kriterij, tam tudi skozi ne bi prišla, tudi če bi lagala. Ne bi prišla skozi, ker obstajajo kartoteke. No, naslednje vprašanje pa je zapisala ženska, ki si zelo želi še tretjega otroka, mož pa ni za to. Kot pravi, bom citirala: "Imam dva zdrava otroka, dobrega moža, končno tudi urejeno življenje. Dolgo sva potrebovala, da sva se rešila kreditov, da imava lepi službi in da živimo v miru. Si pa močno želim še enega otroka, mož pa ne. Ni prostora za tretjo otroško sobo, treba bi bilo kupiti nov avto, z nosečnostjo in porodniško si bom zapravila možnost za napredovanje v službi. Čemu si kompliciram življenje? Zakaj ne morem enostavno pozabiti na to željo in živeti v miru? To bi bilo najboljše za vse, ampak enostavno ne morem. Boli me zelo. Kak nasvet? Hvala." Kaj bi ti recimo svetoval? Ma jaz bi svetoval možu, da spoštuje njeno željo. Mislim, res pa je, da se je treba zavedati, da mož, če je normalen, ga skrbi kot providerja, ali bo zejakuliral, ne, če se spet vulgarno izrazim, dovolj evrčkov v to družino, ali bo sposoben nov avto kup, čeprav nov avto ni problematičen. Za tri otroke, zanj so prišli meni s petimi otroki, ne, pa imajo res poleg nekega espasa, jih je no tako v avtobusu, ne, tistih otrok. Pet otrok, ne, moram imeti pa nov avto, ampak za tri, vse so tri lahko v zadnjih sedežih, ni treba glih nov avto, ne. Zdaj, da ima vsak otrok svojo sobo, mislim, jaz sem bil svoj čas tudi sestrske posob, ne. Ni treba imeti glih svojo sobo. Mislim, včasih so imeli štiri, pet otrok svojo sobo, so bili vsi skupaj, ne. Tako da jaz bi rekel, naj se pogovori z možem, ne. Če si to ženska želi, to jaz izredno spoštujem, pride ženska k meni s petimi otroci in se je odrekla karieri, ne, in pa ne katerikoli karieri, ne, zdravnica je bila. Se pravi, 5 let, ali koliko je treba tisto medicinsko fakulteto študirati. Ona, ne, se je odrekla celemu poklicu, vsemu, zato ker hoče biti mama in hoče biti prisotna. Mislim, jaz sem rekel, kapo dol, da gospa, vi ste normalni. Ok, vse je to simptom,
da se popolnoma preda, recimo, materinstvu, ima pet otrok ali pa osem, vse ni važno, in da kariero na stran, ampak da ima moža, ki zakolira dovolj denarja. Mislim, to jaz globoko spoštujem. In zdaj, mož, če si ženska želi še enega otroka, mislim, mora dati glavo dol, se ne bo on rodil, on bo, mislim, denarja, ima ta dost. Tako da tukaj je bolj problem mož, pa njegov občutek, da je simbolno kastriran, ne? Se pravi, da bo premalo denarja od sebe zakoliral v družino. E, to je občutek. Ne? Čutim jaz njega kot trpečega, ampak tukaj ima pa ženska želja po otroku večjo vrednost kot moževo skeptično razmišljanje o financah ali pa še čem. No, greva k zadnjemu vprašanju. Za konec vprašanje je vezano na odnos med taščo in snaho, ki zna biti pogosto precej zapleten, problematičen. Vprašanje je bilo kar dolgo, tako da sem ga malo skrajšala. Mamica, ki to piše, ima 4-mesečno hčer in težave z moževo mamo, torej svojo taščo. Sama se s svojimi starši dobro razume, mož pa s svojima staršema ni tako povezan. Pri njih, torej na moževi strani, ima glavno besedo mama. Že odkar sta se preselila na svoje, mu mati očita, da se je oddaljil. Po rojstvu hčerke je tašča povedala, da je ljubosumna, saj jo obiskujeta z otrokom le enkrat na mesec, druga stara starša pa prihajata na obisk k njim vsak teden. Je pa bila ona na obisku pri njih samo dvakrat, ta tašča, kljub pogostim vabilom naj pride. Tašča še pravi, da je z deklico nekaj narobe, da je recimo nesocializirana, pa razni očitki letijo na snaho, da ima preveč doma tole punčko, da napačno ravna z njo, da je preveč, ne vem, tiha, da se ne zna igrati, da upa, da jo bo sploh kdaj poklicala babi. Zdaj na nekatere te pripombe je mamica uspela odgovoriti nazaj, na nekatere pa je odgovoril njen mož. Mamico zdaj skrbi, da je s hčerko res nekaj narobe, tako kot pravi tale njena tašča. Ne ve pa niti, kako naj naslednjič reagira na te taščine očitke. Kar zapletena tale situacija. Ali pa klasična. Tašče pa snahe se nimajo rade, zato ker imajo obedve rade istega moškega. En je sin, en je pa mož. Ne? Z eno seksa, z drugo pa ne. Z mamo zagotovo ne. In te tašče znajo biti nezrele. Jaz to tudi na odru humorno rečem, da taščo se da tudi klicati čak nora. Določene tašče so kar nore. Ne? In tale, po telem opisu, bi rekel, je kar posesivna, patološko ljubosumna in pravi moški mora stop na stran žene, ne na stran svoje mame. In svojo mamo mora utišati, pa reči, mama, ti bod, mi dva sva par, ona je moja žena, tako bo ona rekla, tako bo, ti se pa ne vtikuj v naše življenje. Tako kot mi dva vzgajava hčerko, tako je prav. In ne več govori, da je hčerka ni normalna, ker je normalna, jo mamo radi, ti pa ti bod. Če še tako govorila, ne rabiš več priditi. To mora svoje mam reči, če je preveč posesivna. Ne, ker, če je še mama priznala, da je ljubosumna, pa da očita svojemu sinu, da se premalkrat hneje oglasi, to je staščo problem. Ne. Se obstaja tudi obratna situacija, ki so pa snahe neverjetno posesivne do svojih tašč, zato ker ima z lastno mamo neporavnane račune in potem uporablja taščo za predelovanje zamere do lastne mame, ki se je zgodilo nekoč. Ne. Skratka, v telem primeru bi rekel, da mora mož po misu sekati, stop na stran svoje žene in svojo mamo v red spraviti. Ne. In to kar na šrf način, če so imeli očitno tole neko falično taščo, ne, falična mama je tale, v bistvu je rešitev še tale, ne, zdaj tle ni omenjen mož te tašče, ne, se pravi, včasih mora svojo ženo tast v red spraviti, ne,
pa reči, lej, a se ne zdi, da ti malo preveč nargaš, pa se vtikaš v družino svojega sina, a veš, ko greš ti na živce te svoje snahi? Če mi gre pa tok na živce? Mož jo mora v red spraviti, mož te tašče, past, plus sin. Ne? Če si, ok, zdaj tako bom rekel, če sin nima tega srca, da bi svojo mamo zabil, ne? Ki ga uporablja očitno za nekega nadomestnega moža, snaha ji ga je pa je speljala, potem mora pred sina na funkcijo očeta, torej zaščitnika stopiti, past. Se pravi, mož te čudne ženske mame oziroma tašče. Feeling te snahe pa je legitimen, veliko krat se to dogaja, tašče in snahe morajo aktivirati en obrambni mehanizem, ki se mu reče obračanje od nasprotje, ne, se pravi, tisto jezo, ki jo čutita obe dve ženski zaradi ljubosumja, ker ljubita istega moškega, tisto čutenje morata spreobračati v nasprotje in hliniti prijaznost. In te ženske, nekatere to znajo, to se imajo rade, to se objemajo. Preko tok se uživijo v to vlogo tašča snaha kot dream team, da je videti kot najboljše prijateljce. Ne? V resnici sta pa zatrli tisto sovraštvo ena do druge, aktivirala obrambni mehanizem spreobračanja v nasprotje in se krasno razumeta. Ne? Ampak v zadju je obrambni mehanizem, ena druge bi v žlic vode utopile, ampak sta to pretvorile zaradi obrambnega mehanizma v svoje nasprotje. Amen. Takole, hvala, prišla sva do konca današnjega podcasta. Hvala tudi vam, ker ste naju poslušali in če so vam te vsebine všeč, polajkajte tale video in se naročite na ta kanal. Podporo pa nama lahko izkažete tudi z donacijo preko ene od povezav v opisu tega videa. Zelo hvaležna bova vseh vaših donacij, ki nama sporočajo to, da nadaljujeva s podcasti. Če do konca marca donirate 15 evrov oziroma vsaj 15 evrov, v zahvalo dobite Romanovo knjigo Prvi spol s podpisom in posvetilom. Za danes je to. Lepo se imejte do naslednjič in lep pozdrav. Ciao.